V torek smo bili priča odprtju nove razstave v zasebni galeriji Luna na Murkovi ulici. Tokrat v galeriji Luna gostuje razstava Bogdana Čobala. Bogdan Čobal se je rodil 19. avgusta leta 1942 v Zrenjaninu. Slikarstvo je študiral na Akademiji za likovno umetnost v Ljubljani. Zaposlen je bil v prosveti kot pedagog predmetov likovne umetnosti ter kot izredni profesor slikanja in likovne teorije na oddelku za slikarstvo pedagoške fakultete v Mariboru. Sodi med vidnejše likovne umetnike druge polovice 20. stoletja na Slovenskem. Njegov opus sestavljajo grafike v tehnikah globokega in ploskega tiska, računalniška grafika in slikarska dela v akrilu in olju na platno. Ukvarjal se je z likovno-teoretskimi raziskavami in rezultate uporabil v svojih likovnih delih. V raziskovanju in ustvarjanju se posveča problemom sočinkovanja prostora, svetlobe in barve. Zanimanje za prostor ga je popeljalo do ustvarjanja likovnih del, ki so začela segati preko okviro platna in iz slikovne površine v prostor, sprva poliptihov in nato slik objektov. Ukvarja se tako s prostorom na sliki kot s prostorom, v katerem so razstavljena njegova dela. Svoje razstave z računalniško simulacijo zasnuje sam, s čimer tudi razstavni prostor postaja njegovo umetniško delo. Imel je več kot 100 samostojnih in mnogo skupinskih razstav doma in v tujini, ter za svoje dela prejel več nagrad. V umetnikovem celovitem likovno-ustvarjalnem opusu se enakovredno in soodvisno prepleta slikarstvo in grafika. Celoten opus pa ustvarja skoraj izključno v tehnikah olja, akrila in grafičnih tehnikah globokega in ploskega tiska.